A tad ni bilo tako, štijama je trteža. Ti prave, kak čak? Pa daj. Nibiru je jedan izmed najvećih planeta, ki bo... Maja! Marija, vej tu. Čak, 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 nono, dejko me jed vas, čao. Nibiru se približuje Zemlji. Zgodilo se bo vsak čas. Pazite na svoje glavo. Maja, to moram. Dio. Dobar dan, kot smo napovedali, je z nami ena največjih strokovnjakinj planetarnih pojavov, gospa Venerusa. Dobar dan. Dobar dan. Kaj nam lahko razložite o planetarnem pojavu Nibiru? Ker to ni enostavna zadeva. To gre za planet, ki ni planet, kjer ni v našem Sonču, ampak ima neko posebno krožnico v obliki elipse in se pojavi v našem ozračju, v našem delo Sonča samo vsakih približno 5 do 6 tisoč let. Ampak takrat, ko pride, prinese določene hude, močne posledice. Pripovedovali so stari Sumerci in so povezali ta planet z Anunnaki. To so bili kako bitja, ki niso bila iz tega planeta, ampak so prihajala od nekje. Oj, Gapo, se sliši za Nibiru. Daj se dobimo dol na igrišču. Res, Nibiru bo treščo. Čaki, grem poklicat nekoga, ko ima motor. Ja. Čau.
tam nekaj zapadli skrašča. Ne vedeli, ne bi ro. Ja, itak.